što ti na te strane stajiš, ne? Dakle, sam delo žele sliku na unu stranu. Vlado, ja ti pripročam boš na unu stranu stajiš. Kjero? Na tole stranu. A veš, kad bom mjesto kole hoda, a veš, dva dobla, ne a veš, okay. To da još bazikar. Vlado, ti povedi, boš pripravljeno. Ja sam pripravljeno, no? Ti si, ne? Torej, gospod Tonin, včeraj na knovsu ste razpravljali tudi o problematiki porasta prepovedanih drog, teh sintetičnih, nevarnih. Zakaj? S kakšnim posebnim namenom vas to skrbi, ker ne bi bilo povezano z zadnjimi izginoti ali kako? Poslance nas skrbi zadnje dogajanje v Mariboru. Mene osebno je zanimalo, če so zadnje izginotja kaj statistično odstopajoča, če se je v zadnjem obdobju zgodil kaj več izginoti, kot se je sicer strani policije, smo dobili zagotovilo, da teh izginoti ni statistično več, kot pa jih je bilo v preteklosti, da pa so medijsko bolj izpostavljene. Bilo je rečeno tudi to, da pri nekaterih primerih izginotja so se pojavile tudi nekatere substance in zaradi tega je komisija dala navodilo policiji, da nekoliko večje aktivnosti sproži v smislu preventive in skrbi za to tematiko. To je bilo naše osnovno navodilo in glavno sporočilo, da bi si želeli, da bi policija več delala pri preprečevanju uporabe drog in sami trgovini z drogami na mariborskem območju in tudi sicer. Pa ste, so kakršnikoli dokazi, da so pač ta zadnja izginotja povezana z nekim porastom novih drug, sintetičnih in tako naprej. Ste kakršnikoli namige v tem dobi? Zaenkrat policija ne more ničesar potrditi, ker dokler teh posameznikov, ki so izginili, ne najde. Policija seveda lahko naredi določene zaključke in ugotovitve, ko najde izginule posameznike, v žalostnem primeru, če gre potem to za preminule posameznike, se izvede tudi posebne analize, kjer se ugotovi prisotnost posameznih ali pa posebnih substanc v telesu. Dokler pa ni ničesar, kar bi se policija lahko oprijela, je pa izjemno težko. In zato na nek način lahko policija zgolj izhaja iz izkušenj, ki jih ima iz preteklosti in iz podobnih preteklih primerov. In glede na to, da vaš komentar, tožilstvo naj bi vložilo predlog za nadaljna preiskovalna dejanja. Zanima me, če ste s tem seznanjene, kako to komentirate? Sem seznanjena, šla sem si tudi spis na sodišče ogledati in upam, da tudi vi veste, kaj to pomeni. Da tožilstvo in policija v tem trenutku nimata dovolj dokazov za to, da bi lahko vložila obtožnico. In to eno leto po hišnih preiskavah. Očitno neke indice, neki so pa le našli. Ne? Vi ste vedno rekli, na tem ni nič, ne? Gre za navaden politični postopek, primerjali ste ga s parlamentarnim postopkom, vendar le očitno neke indice so pa našli, ne? Če preiskavo vodijo še naprej, če so vložili torej obtožnice. Mislite, mogoče zdaj iščejo tistega, ki bo ta lov na čarovnice končal? Zakaj potem niso zavrgli vse skupaj? Ja, to pa vprašajte njih, ne kaj, mene. Kaj piše v tem spisu, lahko kaj poveste? Da bodo še enkrat zaslišali vse, ki jih je zaslišala že policija. Kakšen izid torej? Jaz si želim, da se ta postopek čim prej konča, izid pa ne more biti drugačen, kot zdaj iz tega vsega skupaj ne bo nič. Se vam zdi kaj nenavadno, da boste kot priči nastopili tudi premije in pa gospod Pahor? Se vam ne zdi nenavadno, da bosta predsednik države in predsednik vlade morala na sodišče? Kaj torej namigujete s tem, ko ste rekli, če je to nenavadno? Mislim, da je moj odvetnik povedal, da se v vsej zgodovini Republike Slovenije kaj takšnega še ni zgodilo. In mimo grede, tukaj ne gre za niti en evro, tukaj gre za neko namišljeno nepremožensko korist in zato na sodišče vleči predsednika države in predsednika vlade v demokratični državi, ne vem, kaj ne rečem. Gospod Fakin, sicer ni še predlog v državnem zboru, ste se že kaj pogovarjali v poslanski skupini? Ne, v poslanski skupini se o tem še nismo pogovarjali, lahko pa povem svoje osebno mnenje, da če je zdaj že drugič dobil soglasje skupščine, pa jaz mislim, da tudi v državnem zboru bom zelo težko našli argumente pa glasovali proti. Kaj pa po nedeljskem
nedeljski vladi, strukturne reforme, pokojninska reforma, kako gledate morda na primer? Jaz mislim, da smo v Sloveniji takšno leto, leto in pol ali pa mogoče kar dve leti izgubili, se ni dogajalo pravzaprav nič. To nam na nek način učita tudi evropska. Nihče noče dovolj kasneva, ne? Mislim, to je podlo. No, danes so v glavnem bile aktualne teme. Mogoče malo bolj izpostavljeno, pa tudi tisto, kar je bilo v nedeljo obravnavano na seji vlade okrog pokojninske reforme. Vsi smo bili enotnega stališča, da je na tem področju reforma, ki je bila v preteklosti narejena, dala pozitivne učinke in da treba razmišljati v eni blagi obliki, kako nekatere stvari spremeniti po letu 2020. Tako, da bo seveda ustrezalo tudi tistim vprašanjem, ki so vezane za Bruselj. Torej, pokojninska reforma v tem mandatu, ki ga je še dobri dve leti, ne? Ne govorimo o tem, da se o te zadevi ne bi v prihodnosti pogovarjali. Dogovorili se smo, da bo to tema skozi naslednje dneve interne. Je pa res, da do leta 2020 ta pokojninska reforma, ki je bila sprejeta leta 2013, nosi tudi rezultate. Gospod Jurša, samo vprašanje, ali pa ste podprli gospoda Fakina? V tem trenutku mi je to preuranjeno povedati, kajti na sestanku naše poslanske skupine še o tem nismo govorili. Sem pa zasledil, da je gospod Fakin strani sveta, če se ne motim, predlagan za nadaljno vodenje te institucije. Kako ste glasovali prvič, ali niste že v Fakinu glasovali? Mi smo takrat glasovali, takrat, koliko se spomnim, ni dobil tudi naše podpore, ampak zdaj je neki drugi čas in o tem se bomo seveda znotraj poslanske skupine tudi pogovarjali. Je mogoče novega z usklajevanjem pokojnin? Ste se z gospodom Mramorjem že našli? Ne, v tem trenutku nič ni novega, danes z gospoda Mramorja sploh ni bilo na tem sestanku vrha koalicije. Se ni član, ne? To tudi moram povedati. On je vabljen. Hvala. A so imeli vrh koalicije danes? Ja. Tudi, a si, ti nisi človek, ki naj odgovarja na vprašanje. Danes ja, na koaliciji z vrhu, med drugim tudi o pokojninski reformi, je po vašem mnenju potrebno v tem trenutku kot pravi minister? Mislim, da ne, oziroma sem prepričan, da ne. Predstavljeno je tudi stališče ministrstva za delo. Leta 2012 je bila narejena, bom rekel, pokojninska reforma, ki daje na nek način rezultate in takšna pobuda, bom rekel, na nek način samo razburja, bom rekel, javnost in se povečuje zopet, bom rekel, lahko se poveča zopet, bom rekel, vhod v pokojnino. To mislim, da ni v redu. Je pa potrebno se zavedati, da verjetno leta 2020 bo potrebno ponovo pokojninsko reformo. Zaenkrat pa ta pokojninska reforma daje rezultate. Je to po... V tem mandatu ne bomo videli nove Lete, to je seveda neko politično stališče, se bodo pa v teh dneh tako ministr za finance, kot tudi za delo, do jutri uskladili. A bo to jutri na vladi mogoče? Da. Je ponovno neka nezaupnica ministrom Mramorju v koaliciji? Jaz ne vem. Ne, jaz mislim, da ne. Tle treba vendar nekatere zadeve realno gledati. Mi pa se pogovarjamo o nekih reformah in razburjamo javnost tam, kjer ta moment resnično ni potrebno. Bo SD podprla gospoda Fakina v državnem zboru? Poglejte, tiste stranke, ki so mislile, da lahko pripeljejo novega, boljšega človeka, ga enostavno verjetno niso in če bo dobil Fakin podporo tudi na skupščini, ga bo socialni demokrati podprli. Kaj pa za UKC, ki pogovarjate? Ne, za UKC ne vem nič, ampak vete, tako pomembne funkcije v tako pomembnih časih je fajn, da imajo ljudi, ki imajo polna pooblastila. Hvala. Samo še uskladitev pokojnin, ste tu našli kakšno rešitev? Tu se danes nismo pogovarjali, stališče naše pa ostaja nespremenjeno, da. Hvala. Hvala. Kaj bi jutr na vlada? Nacionalni
Zdaj je rok plis Simona, no? A ne bo spet prvi? Rok. Če ne bomo objavili se. V nadaljevanju bi navedel bistvene razloge,
zaradi katerih smo se odločili za ta korak. Vse skupaj se je začelo z menjavo vodstva Slovenskega državnega holdinga in do današnjega dne ne predsednik vlade, ne ministr za finance, nista tako državnemu zboru kot širši javnosti sporočila, kje so bili razlogi za menjavo vodstva Slovenskega državnega holdinga. Dejstvo je, da vlada seveda ima legitimno pobudo za zamenjavo vodstev članov nadzornih svetov v družbah, v katerih ima država večinski delež, oziroma v družbah, ki so imeli da smo mi na to zadevo opozarjali, veliki